Ok, zdaj bomo pogledali še par primerov socialnega inženiringa, recimo, kjer se napadalci izmislijo, ne. Phishing, ne. Verjetno se že vsakdo od vas slišal ali pa pozna koga, ki je dobil, ne vem, klic: "Hello, calling from Microsoft, can I connect to your computer," ne. Pa si verjetno folk misli, kdo bo pa to nasedel, ne. Zdaj pa kaj pa, če bi vas zelo poklical, pa bi rekel: "Živijo, moje ime je Vid Grosek, prihajam iz podjetja Telprom ali pa ta pa ta. Ta pa ta mi je dal vašo telefonsko številko, se lahko povežem na vaš računalnik, da si nekaj preverim," ne. Ne bo vzel več kot minutko, ne. Tukaj pa bi mogoče že kdo si vprašal, ne, pa odvisno, kakšno politiko imate v vaši organizaciji, pa kako gužve, pa kako prepričljiv je nekdo, ne. In to se v zadnjih časih veliko dogaja, ne. Ljudje pridobijo informacije o organizaciji, pridobijo informacije, kdo je vaš IT-jec in se zdaj za dobro zaposlenega. Vi ste navajeni in valjda se to pač, ne bom nič preveril, je to res ali ne, pač se je vse 3 stvari rekel pravilno, bom že jaz to povedal, ne. SLZ vozlišče znanj in izkušenj. Digitalna preobrazba ni izbira, je pot. Pot do konkurenčne prednosti, pot, ki se nikoli ne konča. Dobrodošli v digitalnem masterclassu Rešitve v praksi. Vstopite v svet uporabnih znanj, tehnoloških rešitev in konkretnih praks, ki podpirajo vašo pot digitalne preobrazbe. Dobrodošli tam, kjer se teorija sreča s prakso. Več kot 90% kibernetskih napadov se začne z enim napačnim klikom ali napačno potrditvijo. Zato v podjetju Telprom poudarjajo, da je ključna obramba pred grožnjami znanja zaposlenih in gradnja kultura kibernetske varnosti. V tokratnem digitalnem masterclassu Rešitve v praksi Vid Grosek razkriva, kako napadi na dobavno verigo izkoriščajo človeške napake in kako jih lahko preprečite.